Meni mi je najveće to da se osvješća ljudi, da se začne ja stari mi se meni, da se začne stari mi se meni, se obuja, što se goji ih in zdržuje, da se ohrane. In se to širi med ljudmi. To začel sam se ukvarjati pred, ko sem imel otroka, sem iskal stara semena, sem iskal zdravo hrano, pa tega ni bilo. In pa sem videl, da najviše sam delam. V bistvu sem pa začel kot mulc poklicno šolo, napačno, ker moja želja je bila kmetijska šola v Mariboru. In ta želja zaradi štipendija se mi ni izpolnila in sem zašel v druga pota. Ne. In potem s časom sem odkril ta talent, mislim, to dar, to veselje, ki ima vsak v sebi, do zemlja in s tem sem začel delovati sam z zemljo. Ne. Sem se nazaj vrnil k naravi. Tam, kjer me povabijo, ker so enako misleči ljudje, mi je zmerno zadovoljstvo priti in se družiš z njimi, ker jaz njim dosti povem, naučim in tudi dosti se od njih naučim. Učim jaz njih in oni mene. Tudi jaz sem pridobivam na znanju, na izkušnjah, ki me, pač mi ležijo. Ne. To so stara semena avtohtona, ki so odporne na vremenske pogoje, na sušo, na vse, ne, preizkušena semena s naših starih prednikov, ki so počasi izgubljajo. Mi jo skušamo ohraniti pri življenju in širiti naprej med ljudmi. Mogoče bom so mladi prišel na kakšno predavanje o pomlevanju sadnjega drevja, ker vidim, da dosti sadovnjakov je zapuščenih, pač so potrebni škarji in žahe. Malo zraka. Ma odziv zaenkrat je me uredil, ker to sem začel šele pred enim letom se ukvarjati s tem. In meni so mi rekli, pač ti dosti veš, dosti znaš, pejdi med ljudi, ne. Čeprav meni ni bilo, mi je bilo težko v začetku ta korak napraviti, ne. In zmerno so mi rekli doma, pa beži, zakaj bi ne tvoje znanje delil z ostalimi, ne. In pač širil naprej. In potem smo z sestro to začeli počasi, po 5 ljudi, 10 ljudi in na več krajih in je bilo zanimivo, fajn.